Lepo pozdravljeni, dobrodošli v še eni čudoviti oddaji, kateri se jaz iskreno veselim, kar mi je dobrodošla. Dober dan, hvala za povabilo, Lili. Hvala tebi za tvoj čas in za tvojo svetlobo in tvoj nasmeh. Poglejte, kako žari. Carmen Panko si danes z nami in verjamem, da marsikomu si že tako obžarila, obsvetlila življenje in njihovo pot. Ampak jaz bi najprej s tabo začela. Se pravi, iz poslovnih vod, iz hladnega, borbenega sveta pogajanj. Takle nasmeh, takle sonček, taka preobrazba. Kako bi mogoče ti za svoje zadnje 2 leti na kratko opisala, za vse tisti, ki pa še nimamo poguma tega ključnega koraka narediti in res sebe zaživeti? Če človek nosi svetlobo v sebi, je nekako kar življenje tisto, ki mu pomaga, da to svetlobo da, ne glede na to, na katerem poziciji ali po kateri vlogi se vidi. In če malo boljše želi spoznaš sebe, ugotoviš, da imaš poslanstvo. In da ni tvoje poslanstvo samo biti v borbenem svetu, v okolju, v katerem nekako si zaprt v neke okvire, ampak potem spoznaš, da je tvoje poslanstvo stopiti ven med ljudi, deliti to energijo in to svetlobo, ki ti je nekako dana. In jaz sem kar nekaj časa potrebovala, da sem to ugotovila, spoznala, spoznala predvsem sebe. In ja, to je tisto, kar me je nekako spodbudilo in zmotiviralo, da vendarle naredim ta korak. Pogum pa imam in verjamem, da ga ima tudi vsak izmed vas. Danes pomagaš mnogim pri podobnih korakih. Kaj bi bilo neko prvo vodilo ali pa najpomembnejše vodilo, ki bi ga dala mogoče nekomu, ki naj zdaj spremlja in ima občutek ujetosti v svojem življenju? Ja, res je, veliko ljudi je v življenju zataknjenih, pa naj si bo to na poslovnem ali pa osebnem področju, pravzaprav je pa to med sabo itak vse prepleteno. Tako sem bila ujeta tudi jaz. In kar je najpomembnejše, da naredimo ta korak iz tega zapletenega stanja, ki se nam ne zdi preizhodno, je, da si najprej priznamo in rečemo: okej, sem v zapletenem stanju. In potem drugi korak je, kaj lahko naredim, da iz tega ven stopim. Vsak izmed nas ima to možnost, ima to moč in pa tudi veliko priložnosti, zaradi katerih lahko stopi iz tega klobčiča nekih dogodkov življenja, predvsem da bi spoznal, zakaj so ti dogodki življenja prišli v njegovo življenje in zakaj so mu bili dani na pot. To so vse neke lekcije. Vsi ljudje, ki v naše življenje pridejo, nam prinesejo ena sporočila. Za nekatere mislimo, da bi bilo boljše, da jih nikoli nismo spoznali, ampak tisti so nam prišli dati največ. In zato je res, jaz bi rekla, prvi korak sprejeti, da smo zapleteni v eni situaciji, da smo zapleteni v nekih energijah, v nekem brezizhodnem stanju in si reči: okej, kdo mi lahko na tej poti, v tem procesu pomaga? Tudi jaz sem imela približno enako pot. Mene je pač enostavno srečala bolezen in mi prišla povedati, da moram v življenju nekaj začeti početi drugače, da moram bolj pogledati vase. In kar nekaj časa sem potrebovala, da sem to sploh razumela. Ko pa sem pa odprla svoja vrata za mentorje, učitelje, ki so me nekako na začetku res slekli do nagega in mi pokazali refleksijo in me pokazali v ogledalu, kdo sem sploh jaz, kaj je tisto, kar na moji poti življenja je na nek način potrebno bolj globoko pogledati. In odlično bi rekla, imela sem priložnost in hvaležna sem za to podporo življenja, da so mi pokazali pot. In to delam danes tudi jaz. Res je. In na čudovit način si to zdaj povedala, se mi zdi ta proces razgaljenosti. Imaš vedno, ki tebe pogledamo, na kraj pameti ne pride, da imaš kak izziv za seboj v življenju. Tako zelo siješ, tako zelo si polna življenja, tako zelo si polna modrosti. In mnogokrat pozabimo, da vsi imamo lekcije, vsi imamo karmo in vsi imamo talente.
In mnogo krat sami sebi kompliciramo življenje. To si prej, ko smo klepetali, pred nas smo pričeli snemati, tako fajn rekla. Tudi, če ni zakompliciramo, se včasih sami zakompliciramo. Kje je potem ta klopčič in kako ga pričeti odpecljevati, da se zelo nekako izrazim. Ok. Jaz bom rekla, če želimo poslušati glasbo, moramo slišati vsako glasbilo v orkestru. In to naše življenje je postalo en tak močan glas bobna. Ne slišimo violin, ne slišimo kitar. Kaj šele, da bi slišali mogoče kakšne nežnejše zvoke. In od tega bobnanja življenja se mi zdi, da postanemo otopeli. Da bi čutili v sebi naše potenciale. Da bi priklicali v svoje misli, kaj si mi želimo. Kaj je tisto, kar nas izpolnjuje. Nekako smo se naučili živeti po nareku. A se spomniš, Lili, narek je bil v šoli. Narek, a ne? Tisto, kar je učiteljica povedala, tisto smo morali napisati. In nekako je celo to naše življenje postalo življenje po nareku. In tukaj se potem zgubimo v zapletenosti situacij, v naših mislih predvsem, ki so kot pajkova mreža, zelo tanke, veliko jih je, skoraj nevidne, ampak kako se prepletejo, tako zelo močne. In te so hitro tuje, absolutno. In te naše misli, ti naši občutki, ta naša doživljanja, ki smo si jih seveda zgradili in nabrali skozi naše otroštvo in potem skozi življenje nadgradili, nas ves čas nekako spremljajo in opominjajo, ali da nismo dovolj vredni, ali da si ne zaslužimo, ali da je to rezervirano samo za une tam bogate, da nimamo dobrih potencialnih možnosti ali pa izhodišč iz svoje družine, da bi lahko nekaj postali. Uspeh je za vsakogar. Čudovito in mirno življenje za vsakogar. Samo treba je malo utišati ta nemir znotraj sebe. Treba je se, jaz bi rekla, stopiti v stik s teboj, kajti ravno zaradi tega, ker smo tako ali pa sploh nismo v stiku s seboj, ne čutimo sebe, ne slišimo sebe. Ne slišimo niti opozoril, ki nam jih življenje daje. Ker se enostavno kar odločimo, da vse rdeče luči prevozimo, čeprav jih zunaj na ulici ne bi. Sami sebi. Velikokrat potem ta opozorila dojemamo kot kazen, kot sporočilo, da nekaj za nas ne obstaja, namesto kot usmeritev, da morda bi se lahko podali po malo drugačni poti. Tako je. Prav zato, ker si ne dovolimo tega niti slišati in nimamo tega miru znotraj sebe, da bi se lahko ustavili in rekli, ok, zakaj je ta človek, ki je prišel v moje življenje, mene tako zelo znerviral? Kakšno sporočilo mi nosi? Zakaj je ta sestanek, ki sem ga danes, jaz zjutraj že ob 10 oddelala, v bistvu bil danes sploh pomemben? Kaj sem jaz slišala od teh ljudi in kaj bo v bistvu to tista vrednost, ki jo lahko jaz zase vzamem? Pa tudi, če se nič ne zgodi. In zdi se mi, da je to res pomembno, da se malo umirimo. Da se malo omaknemo ta svoj notranji svet, ta svoj notranji mir, pa ni potrebno neke velike znanosti, samo odločiti se moramo. Odločiti pa pomeni ločiti se od tistega, kar smo delali do sedaj. Odločitev pomeni ločitev od ostalih tako možnosti. Je. Ko tako prideš je v restauracijo in se odločiš, da boš naročil zelenjavno juho, pomeni, da si se odločil za zelenjavno juho, ne govejo, pa ne gobovo, pa ne takšno, pa ne drugačno. In to nam je na nek način samo po sebi umevno, ko pridemo v restauracijo. Ne? Tako, v življenju pa to pozabimo. V življenju pa to pozabimo, ker smo mi postali tako samo po sebi umevni. In niti ljudje okrog nas več ne doživljajo kot nekaj posebnega, kot nekaj vrednega. Kar pozabili smo si to povedati drug drugemu. Zato pa potem potrebujemo Valentinovo, pa dan žena, pa dan mrtvih, pa neke praznike, ja, da se stvari pokažemo, izrazimo. Pa jih morda celo potem doživljamo kot neiskrene. Absolutno. Jaz mislim, da je praznik vsak dan. Tako.
nič v življenju ni potrebno čuvati za posebne priložnosti, ker je življenje posebna priložnost. A veste, a se spomnite, pa mogoče imate še doma une kozarce, ki jih je nekdo prinesel za poroko, ali pa ki jih je babica dobila za poroko, pa se tam čuvajo v omari, ene, dvakrat na leto se prah z njih pobriše, pa ko sem jaz... Če ravno pride kraljica iz Anglije. Recimo, ampak zakaj je potrebno čuvati to za posebne, katere posebne priložnosti? Kaj pa se more v življenju zgoditi tako posebnega, da je temu rečemo posebna priložnost? Vsak dan je lahko posebna priložnost, če ga seveda tako čutimo, če si ga naredimo. In jaz vedno rečem, a jaz moram res umreti, da bom dobila vse rože tega sveta, da bojo vsi govorili o tem, kako sem bila dobra, poštena, delovna, pridna. Jaz tega pol ne rabim. Če mi ima kdo kaj zapovedati, ne pride, pa mi reče Carmen. Carmen carica si. Karkoli, jaz mislim, da se vsi strinjamo s tem. Karkoli, ampak ja, vse to imamo. Ampak to znamo sebi povedati? Kakje so tvoje izkušnje v delu z ljudmi? Si to povemo? Najprej v delu z mano, sama seboj. Tudi jaz si tega nisem znala povedati, da sem vredna, da si zaslužim, da mi pripada, da me življenje podpira, zdelo se mi je, da to pri meni sploh ne deluje. Ampak seveda, ne, ko gre človek skozi neko transformacijo, ko začne to malo samega sebe bolj raziskovati, ugotovi, da prav sama sebe v bistvu na ta način blokiram, zaviram, da se mi to nič ne zgodi. Ne? In ko sem začela spoštovati sebe, v smislu, da sem začela znotraj sebe spoštovati tisto malo Carmen, ki je še danes vedno tu in ji veliko krat tudi poveda, da jo cenim, da sem ponosna na njo in da vem, kako zelo je še veliko potencialov, za katere želim, da jih uresniči, takrat so se začele stvari premikati in da ne bo kdo mislil, da tudi danes ne pridejo misli, da se še česa ne zaslužim, da mi nekaj ne pripada, absolutno. Ampak zdaj sem se z vsemi temi orodji naučila, kako odmakniti te misli, kako preobrniti v bistvu nekaj, kar bi zanikala v nekaj pozitivnega. In ko delam z ljudmi, delam prav to. Da ljudem odprem misli, razmišljanja, sliko o sebi, da začnejo razumeti, wow, vse to je tu. V bistvu na napačnem koncu iščem. Iščem pri prijateljih, iščem v službi, iščem pri svojem partnerju. Najprej dajmo poiskati pri sebi. Sam je to tako zelo res, pa tako zlajnalo zveni, ampak je res. Validacije ne bomo dobili, če mi v to ne verjamemo. Absolutno. Nekomu smo lahko najlepši, najboljši, najbolj pametni, najbolj karkoli na svetu, če mi sami sebe zaciramo in menimo, da smo za nič. Ja. Res je. Jaz bi rekla samo vsem tistim, ki tole gledate in poslušate. Razmislite o tem, kaj je vaša vrednost. Kaj je tista vrednost, ko odmaknete in odmislite vse vloge v življenju, pa ne si bo to vloga mame, žene, prijateljice, direktorice, sodelavke, česarkoli. Ko odmaknete od sebe vse, kar je materialnega. Kaj je tisto, kar je odlika vaše vrednosti znotraj vas? To je tisto, kar vam daje vrednost, kar vam daje samozavest in če se tega sami pri sebi ne boste zavedali, tudi drugi v vas ne bodo videli. Zato je res tako zelo pomembno, da ne iščemo vrednosti zunaj, ampak znotraj sebe. In potem, ko to sami damo sebi, se nam zdi, da zdaj je pa kar začelo tudi iz okolice prihajati. Samo zanimivo je tudi to, kolikokrat nam to okolica lahko pove, pa gre kar nekako mimo nas. Ker tega ne verjamemo, ne zaznavamo. Mamo takoj, ti boš recimo meni rekla, Lili, tole si pa super napisala in bom jaz rekla, ja, pa tukaj vejca manjka, pa to, pa uno, pa tretje, pa to bi še mogla. Kako hitro se postavimo v nek obrambni položaj in govorimo, kaj vse bi mogli. Sami začnemo iskati napake tam, kjer jih morda niti ni. Ja, zaradi tega, ker smo zelo, ljudje smo že po naravi zelo kritični. Ne? Več vidimo teh negativnih stvari kot pa pozitivnih. Na eni strani, na drugi strani pa tega smo se kot otroci naučili. Tako je. Vse kot otrok, majhen otrok,
mislim, da 172-krat dnevno sliši besedo ne. Ne to, ne uno, ne tretje. Ne, če točno tako. In seveda, ko pridemo iz šole domov, nam rečejo starši, koliko si pa pisala matematiko? 4. Zakaj ni 5? Ja, koliko je pa tvoja sošolka? Ja, 5. Ja, no vidiš, ne. A ne bi se mogla bolj potruditi. Se pravi, nikoli ali pa zelo redko kdaj se nam v bistvu v teh okoljih dogaja in jaz sem zelo hvaležna za vse tiste družine, ki imajo v bistvu tak pristop tudi do svojih otrok, da je več pohval, da je več podpore kot pa kritike. Ne? In potem seveda se te kritike naučimo in ugotovimo, da o mater, ne, bi bilo pa dobro, če sami sebe, ker smo pa zdaj odrasli, vprašamo, ali je to dovolj dobro in tudi sprejemljivo kot dobro za okolico. In potem se ves čas v bistvu sprašujemo in na nek način tudi ves čas iščemo, kaj bi lahko še izboljšali, kar je načeloma tudi v redu, to je super, da iščemo izboljšave, ampak da se pa ves čas kritiziramo, tako, da ves čas jemljamo to krivdo, da nekaj ni bilo, ne vem, dovolj perfektno in da bi lahko spet drugače, to ni v redu, ne? Ta del. Ne? In če poskušamo sami pri sebi to se zalotiti, je že pomemben korak k temu, da bomo začeli to tudi korigirati. Pa prestrukturirati, z perfekcionizmom ni nič narobe, dokaj je to v smislu motivacije. Pa gled, tole bi lahko naredil bolje, kot inspiracija, kot nek cilj, kot nek namen, da bomo nekaj izboljšali, da prepoznamo, da bi nekaj lahko bolje. Ne kot kritike, ne kot negativnega samogovora v smislu nesposoben, si pa špet ne znaš, pa koliko si star, pa tako naprej. Mi smo zelo ujeti v ta negativen, vedno kritičen samogovor, ko kar iščemo. Čeprav smo nekaj naredili super, super govejo župo smo skuhali, ampak. Ja, ne. Ta ampak je vedno, jaz bi ta ampak kar zbrisala v nekem trenutku. To pa rečem zato, ker sem jaz bila tako močen perfekcionist od 1 do 10, 11. In v bistvu to je tisto, kar je mene tudi med drugim pripeljalo v življenju do tega, da jaz sem v bistvu najbolj pritiskala zaradi tega perfekcionizma nase. Najprej. Potem pa še na vse ostale okrog mene, na družino, na sodelavce, na partnerja. Nikoli ni bilo nič dovolj dobro. Pa še malo, pa še več, pa še boljše. Ko sem jaz potem ugotovila, seveda pač po moji bolezni, da je to življenje lahko popolnoma drugačno, tudi če ni vse tako perfektno, sem se začela učiti, morala sem se odnaučiti tega perfekcionizma in začeti sama sebe v bistvu učiti, da je pa nekaj, kar sem naredila tudi tako dobro. In da ni treba še enkrat pogledati, pa še enkrat preveriti, pa še enkrat poskušati vse od začetka pogledati, ali je vsaka vejca pa pika na svojem mestu. In, a veste, moje življenje danes gre absolutno z veliko lahkotnosti naprej. Veliko bolj lahkotno za mene, za tiste, ki so okrog mene. In vse je okej. Okay. Ja, to vse se okay. Mi zdi, koliko modrosti je v tem ostavku, vse je okej. Okay. Ja. Tudi, če vse narazom pada, včasih pa mora kaj razpasti. Ja, vedno z namenom. Tako. Takrat, ko pa mi kar ne dovolimo, včasih ja. Se mora nekaj razbiti, včasih mora nekaj pasti do dna, da ima potem dovolj trdno osnovo, da se lahko dvigne. Res. In veliko krat to mi ne dovolimo. Veliko krat, ko razpademo, pozabimo na to neprecenljivo priložnost, res je. Da izberemo, katere koščke bomo pokrali, katere bomo odložili. Pa se bom spet navezala na to mojo življenjsko izkušnjo. Jaz sem, v bistvu, meni je življenje poslalo pismo, na katerim je pisalo bolezen. Zato, da bi mi povedalo, koliko v bistvu jaz na nek način sama sebi prispevam k temu, da nisem tako, kot bi pač morala biti. In da se moram ustaviti, da je tukaj črta, pod katero moram jaz pogledati in reči, ok, kaj od tega, kar sem do zdaj nosila seboj, še jaz potrebujem, česa pa ne potrebujem več. In kaj morda sploh ni bilo tvoje? Veliko. Tukaj vzorcev, krivde, nepopolnosti. Absolutno. Veliko stvari sploh ni bilo moje. Vse v bistvu, veste kako jaz rečem, sploh niste to, kar mislite, da ste.
Mogoče bo kdo rekel, kaj pa ta govori. Ampak, če dobro pomislimo, a ne, dokler se ne začnemo zavedati tega svojega, bom rekla, notranjega človeka, ki je res tako edinstven in tako svoj, dokler ga ne začnemo malo raziskovati, v bistvu smo resnično skupek enih lastnosti naših staršev, naših babic, naših dedkov, bratov in sester, in od vsega smo nekaj nabrali. In potem smo to lepo nadgradili in vzeli seboj in zdaj to živimo. In zdaj to seboj nosimo. In veliko krat nosimo to kot zelo težka in naporna bremena. In jaz sem se naučila enega zelo pomembnega stavka. Niso težka bremena. Težko jih je nositi, če jih ne znamo. Pa če niso naša. Predvsem pa veliko njih, tudi takšnih, ki niso naša. Recimo, numerologija to zelo lepo opisuje. Naše lekcije so naše lekcije. Mi lahko prevzamemo lekcije drugih ljudi, ampak jih ne moramo predelati, ker niso naše. Kar pomeni, da se nekako ta besedno utapljamo v vibracijah, v energijah, ki niso nam položene v zibko. Če damo zelo drastičen primer, nismo se rodili v času sužnje lastništva, ampak vseeno določeni naši miselni vzorci, naši načini delovanja so zelo suženski. Absolutno. In tukaj bi izpostavila besedo pridni ali pa pridna biti. Pridna biti, bodi priden. Ja. To se za to besedo priden biti tako pogosto uporabljamo pri otrocih. Pridni, bodite pridni, paste, da boste pridni. Ampak a veste kaj, ko odrastemo, se skriva za to besedo. Bodi pridna, ne govori na glas svojega mnenja. Bodi podložna. Bodi pokorna, kar je v redu na en način, ampak vprašanje komu in čemu. Ne izražaj se na način, na katerega ti misliš, da bi bilo prav. Ampak opazuj, pa se poskušaj prilagoditi okolici. Pa cimaj. Tako je. Takrat, ko se nekaj dogaja, se poskušaj umakniti in počakaj, da bo minilo. Ne? Potrpi, kar je ena zelo, bom rekla, dobra vrednota, potrpljenje. Ampak, vprašanje kaj? Tako kot za vsako stvar, spravo, tudi jeza ni slaba. Absolutno ne. In ima veliko motivacije tako, v sebi, ampak tako. Odvisno, zakaj jo izkoristimo in kako jo doživljamo. In kako se mi odzovemo. Absolutno. Tako da ni tukaj prav, pa narobe, pa nekaj, kar je absolutno super, pa nekaj, kar je absolutno slabo. Smo pa tukaj mi, ki se izgubljamo med vsemi temi pričakovanji in definicijami. Res je. Zdravi, nekdo, ki pride k tebi in reče, kaj imam, pojma nimam, kdo sem, pojma nimam, kaj ne naredim, nič mi ne gre, ne posel, ne partnerstvo, ne nič. Kaj prvo, kar te osebi rečeš? Prvo, kar te osebi rečem, da je prišel na pravo mesto. Res. da je že to velik korak, da me nekdo pokliče in reče, Carmen, potrebujem support. To se mi zdi nekaj izjemno velikega. Da tudi znamo, da potrebujemo. Tako je, da sprejmemo, da ni nič narobe, če vprašamo za pomoč. A ne? Da pridemo... Poraz, da to ni... Tako je. Da nismo poniženi zaradi tako tega. Tako je. Ampak jaz mislim, da mora biti vsak, ki kakršnokoli korak naredi v to smer, ponosen na se. Ker to so res tako velike stvari. Sploh pa pride do nekoga, ki ga sploh ne poznaš. Ki sploh ne veš, ampak, kdo zanimivo, je. Meni danskrat rečejo, lažje pridem k vam kot prijatelj. Res je. Kako zelo žalostno je v bistvu to, da ljudje, ki sestavljajo našo družino, naše najbolj intimne odnose, naše prijateljstva, očitno nam dajo občutka varnosti. Ali si ga mi ne znamo? Ali pa tudi ne. Ali pa tudi ne. Jaz bi rekla tako, ljudje smo res ena taka zanimiva bitja. To je res. Definitivno, zakaj se si največ dovolimo doma? Zaradi tega, ker imamo veliko teh naših čustev, odprtih, prepletenih in mislimo, da nam je doma vse dovoljeno na eni strani. Na drugi strani, ker smo preveč čustveno prepleteni, tudi takšne podpore, kot jo dobimo mogoče nekje pri popolnemu neznancu, absolutno ne moramo dobiti. Zaradi tega, ker ni tega racionalnega pogleda, ni te prave refleksije in je res zelo težko takšne osebnostne stvari reševati. Je pa res, da veliko krat tudi v svojem ožjem okolju živimo z maskami, veliko lažje je živeti, malo težje je dihati.
res je. Veliko lažje je preživeti dan, ampak koliko življenja je v tem dnevu, je pa potem stvar debate. Tako je. In zaradi tega smo v bistvu tudi zelo neiskreni do sebe, a ne? Ker pač seveda poskušamo skrivati to svojo bolečino ali pa to svojo plat, ki nas nekako ovira, zato se pa tudi veliko krat ne odločimo, da bi kaj spremenili, ker bi se morali pač na nek način razgaliti in pokazati. Jaz to ne vidim kot ranljivost, jaz vidim to kot izjemen pogum. In moč posameznika in ja, ko taki ljudje pridejo k meni, se vedno začnemo pač najprej pogovarjati o tem, kdo so. In tukaj se v bistvu začne popotovanje o tem, da se ljudje kar naenkrat začnejo zavedati, wow, se mogoče pa res nisem tisto, kar sem jaz mislil, da sem. In v bistvu začnejo ugotavljati, kakšne čudovite stvari so nekako prekrili z maskami življenja, z dogodki življenja, ki jih včas nosijo s sabo, ampak so jih nekako pomaknili v en kot ali pa v en zaprt prostor, zato da ne bi prišle do izraza. Ali pa potem tega dobi. Tako je, ali pa vse ni še čas, a ne, tudi tam je nekje in potem to, kar na to pozabljamo. In resnično je največje darilo, ko vidim, kako v bistvu potem ljudje v procesu napredujejo, kako delajo potem korake, ki si jih mogoče do tistega trenutka sploh niso upali narediti, ali pa kako se kar naenkrat, bom rekla, pomirijo sami seboj, da je vse ok, da to, kar se jim dogaja, je učenje in da je treba sam začeti to sprejemati, v bistvu naučiti se na to drugače odzivati in jaz vedno rečem ljudem, nič se ti ni potrebno spremeniti. Spremeni samo svoje odzive na vse tisto, kar se ti dogaja okrog sebe. Razmisli, zakaj te je nekaj prizadelo, zakaj te je nekaj zabolelo, a ne? Zakaj si to dovolil, iz katerega tvojega globokega prepričanja in izkušenj slik življenja to prihaja. A ne? In, ja, in res čudovito je tudi ljudje, ko zaključimo proces, nekateri se potem vrnejo čez čas. Veliko je pa takih, ki me pokličejo, pa mi rečejo, ej, a viš, kaj mi je uspelo? Točno tisto, kar sem v življenju mislil, da mi nikoli ne bo, kar se nisem upala sanjati, kar se mi je zdelo, da je rezervirano samo za določene druge ali pa neko peščico ljudi. In to res veliko pomeni, ne? Pa ne si bo to, ali je to na poslovnem področju, ne, ali pa tudi zelo osebnem. Tako da je pa tako ali tako vse to prepleteno. Tisto, kar smo, kar nosimo s seboj. Verjamem, da imaš, kdo te pozna iz poslovnih vod, morda si razlagate k tebi, lahko pride na coaching samo, če ga zanima biznis, pa tako naprej, ampak ne, pravzaprav ne. Absolutno ne. Absolutno ne. Jaz sem se ob tej svoji poslovni poti res zadnjih 12, 13 let zelo raziskovala najprej sebe in seveda um in človeka in se usporedno učila sebe, kako moram delovati kot jaz, kot osebnost v teh procesih, v tem rompompomu dogajanja in to je tisto, kar je vrednost, ki sem jo jaz dobila tudi, poleg seveda poslovnih izkušenj, da razumem, iz kje izhajajo vsi ti naši odzivi, zakaj se tako zapletemo včasih v situaciji, tudi v službi, v odnosih največkrat, tako da absolutno, jaz imam ogromno, skoraj 30 let poslovne poti za seboj in res veliko izkušenj tudi iz tega biznis segmenta, vendar človek ne more v življenju hoditi po, tudi po karierni poti, če ni znotraj sebe stabilna in postavljena. Ne? In to se mi zdi, da je ključnega pomena. In veliko krat ljudje pridejo tudi z namenom, da bomo zelo business coaching a ne? Se šli, na koncu pogotovimo, da to zelo personal postane. Ker je v bistvu tisto, kar se v biznisu dogaja, v bistvu izhaja iz posameznika. A ne? Ja. In tukaj je potem v bistvu, zato jaz vedno rečem, to je tako zelo prepleteno in to treba kar sprejeti. Nič ni s tem, da, nič s tem narobe, ja. To smo pač vse mi. Tako. Na Karmen, najljepše ti hvala za tale pogovor. Povej nam, kje te najdemo. Tvoja spletna stran? Moja spletna stran www.karmenpangos.si, na Facebooku, na Instagramu, na LinkedInu,
Vsakega vašega sporočila sem vesela, karkoli že v njem piše, in vesela bom seveda, če me boste kontaktirali. Lahko se dobimo na kakšni kavi tudi, vedno so moje srečanja za začetek takšna spoznavna, ker se moramo začutiti, ker moramo se potipati, ali naše energije grejo skupaj ali ne, in seveda potem skupaj pogledamo, če se naše sodelovanje lahko v karkoli razvije. Obožujem to, kar delam, in rada imam ljudi in res vesela bom vsakega vašega kontakta. Hvala, Lili. To se ti vidi v učkih, ki se ti tako zelo svetijo. Tako da hvala ti za vso svetlobo, ki jo prinašaš v svet preko svetovanj in preko vsega tega, kar ti si. Jaz pa upam, da se boste opogumili stopiti na svojo lastno pot tudi v njeni družbi. Hvala lepa, Lili, in hvala tudi vam.